Na sneg se nalaga sončev veter, ko si nalagam na ramena ves svet. Ne bo se ustavil, če si zlomim nogo, srce. Samo brzgotina se bo izbočila z kože, kot se vstanemo zjutraj ljudje iz postelje. Rutinirano, nevidno, stopamo v svet, ki so ga zgradili drugi. Brusimo korake na potlakovcih. Stopimo na most, ki stoji že stoletja zgrajen v ruševinah. Vse ovire so jasne, a za nekatere jih ni dovolj in mečejo bombe, bombe, bombe. Magnetno polje je preredko, sončev veter pregost. In v meni eksplozije zvijajo prste, jeza, sedanjost. Včasih pa ne zmorem niti potisniti računalnika z mize. Tresk! Niti zvrati. Včasih izrečem kakšno besedo. Včasih obžalujem, da jih nisem več. Glasneje! V preteklosti vse postane laž. Med mano in svetom. Vaku. Hitrost besed visoka, dovolj, da zdajo tja, kjer brazgotina rine iz kože. Včasih se zložijo in usločijo v most. Mečejo sence. Svetloba od sonca do nas potuje samo 8 minut, a preden se v eksplozijah preline do skorje, zemlja objame 30 milijonov let. In v meni ore, jeza zvija prste, pod plati brusijo tlakovce, stopim na most. Oviro položeno plasti prednikov. Za nekatere jih ni dovolj, zato spet zahajajo bombe. Bombe! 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 In sončev veter bo znova prekril kraterje. Rutinirano, nevidno.